Naša delavnost na skupini po možnosti ne investicije. Zadali smo si jasne cilje. Izgradnja hidroelektrane Brežic, priprava na Bris, priprava srednje Save in pa tiste osnovne priprave za domovino jedrske, ki so potrebne, da jasno definiramo prostor, da dobimo pozitivno mnenje javnosti in da pomagamo pri nastajanju energetskega koncepta Slovenije. Mi verjamemo, da temelji dolgoročne porabe jedrske energije ležijo pri našem delu danes, pri dogovarjanju s partnerji za varno dolgoročno obratovanje obstoječe enote, za zagotavljanje tistih predpogojev, ki zagotavljajo njeno dolgoročno obratovanje na visoki standardi. Nekateri od teh standardov so tudi tako visoki, da so standard za vse druge jedrske v svetu. GEN Energija in skupina GEN skupaj z partnerji bo ostala trden steber slovenske oskrbe z električno energijo in plinom na zanesljiv način, konkurenčen način in trajnostno smer. Spoštovani, želim se zahvaliti vsem vam, ki ste prispevali k naši dejavnosti, k našim rezultatom, pravzaprav pa na koncu z veseljem skrbi naših potrošnikov za električno energijo. Zahvala delavcem, sodelavcem, zahvala tudi našim lastnikom, predstavnikom lastnikom, predsedniku nadzornega sveta še posebej, našim partnerjem iz Petrola, Kraške vetrne elektrarne, ministrom, ministrstvom in pa direktoratom, ki so nam pri našem delu pomagali, ne nazadnje tudi lokalnim skupnostim, ki so pri tem sodelovali. Brez sodelovanja s lokalnim prostorom ne moramo imeti takih rezultatov. Ob koncu leta vam želim čestitati. Čestitati za vaše tudi rezultate, čestitati za vašo pomoč pri naših rezultatih. Seveda si želimo vaše pomoči tudi naprej. Želim vam miren Božič, veliko poslovnih uspehov na naslednjem letu. Naj bo ta pred novoletni čas za razmislek, pametnih odločitev.